Preko Marije pridemo k Jezusu. Hvalim Jezusu, Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Zopet smo na željo vas obiskali Škofijo Koper, to je župnija Sveti Marko v Kopru. In prav na željo naših gledalcev, gostim tukajšnjega župnika Tomaža, Bog vas živi in vesel sem, da ste z nami. Dobar dan. Morda bi vas prosil, če bi vam našim gledalcem zaupali, kako vas je pravzaprav Bog poklical v duhovni poklic. To je zdaj kar na prvo, ne, tako bom zelo na kratko rekel tako. Poklical me je, tako je bil vztrajen, tako, že v osnovni šoli sem začutil tako, da je Jezus živ, da to ni en oddaljen Bog, ampak da se zanima za me, najstnika, sedmi razred sem imel in tako sem počel dosti fantovskih, ki se reče temu, vragoli. Potem sem pa se s to mislijo srečeval skozi čas, skozi srednjo šolo, ko sem šel potem tudi v Vipavo, malo semenišče. Sem dosti se v sebi boril, tako no. Potem eno pomembno obdobje bilo leto, ko sem služil civilno služenje vojaškega roka v Vipavi, v Centru za invalidno mladino. Se mi zdi, da mi je dosti pomagalo v temu razmisleku, tudi srečevanje s temi osebami in čisto navadno življenje doma, ne v dijaškem domu. Potem sem se odločil za vstop v bogoslovje, tako no. Mislite, da je bilo to za začetek dovolj, čeprav vas imajo tudi mladi radi, o tem bomo kaj več povedali. Christus, usmili se,
je pa utrip župnije Sveti Marko? Tukaj sem zdaj jaz 3 leta z župnika. Težko rečem, zelo na hitro v par besedah. To je zelo taka zanimiva župnija. Pač v mestu smo, tukaj se ljudje od vseh koncev in krajev, dejansko z cele bivše Jugoslavije, ali pa lahko še več, lahko rečemo. Zelo malo domačinov na tem hribu, tukaj so se naselili, večinoma ljudje vseh teh letih. Velika je, šteje več kot 11 tisoč prebivalcev, dosti je tudi ljudi, se pravi, kot sem rekel, z drugih delov Jugoslavije. Drugač pa se mi zdi tako, da kljub tej različnosti, da skušamo graditi eno družino. Eno družino bratov in sester, kjer lahko vsak najde en dom. No. To je tisto tudi naša želja. Ne glede na leta, ne glede na zgodovino, zgodbo, življenja. Tukaj dosti ljudi se lahko po več letih tudi vrnilo v cerkev. Potem kar nekaj je, tudi mladih družin, otrok, dosti mladih, ki so blizu in niso, kakor vzamemo, nekatere zelo, druge pa vemo tudi tako, no, ni nekaj posebnega, neke posebne razmere, da so tukaj, no, v primerjavi z drugimi deli Slovenije. Sem pa vesel, ker eno jedro je, eno srce te župnije je, dosti ljudi, ki so pripravljeni pomagati, dosti ljudi, ki res molijo, zakoncev, ki se borijo za svoje družine in tudi v župniji, sodelavcev tudi kar nekaj. Zelo lepo. Jaz bi še naše gledalce povabil, da molijo za svetost svojih duhovnikov, za svoje družine in naj molitev postane sreča. Vaš župnijski zavetnik je Sveti Marko, morda bi bilo prav, da gledalcem povema tudi, kdo je bil. Ja, jaz prej se nisem tako poglabljal, zdaj odkar sem tukaj, sem malo bolj zavrtil in mi je res zanimiva stvar, tako no, Sveti Marko je bil premlad, da bi sledil Jezusu, njegova mama je imela to hišo v Jeruzalemu, kjer se je srečevala prva cerkev. Po nekaterih izročilih tudi so tam apostoli obhajali Jezus z apostoli zadnjo večerjo, potem čakali binkošti, torej dejansko njihov dom je bilo, tam se je rodila prva cerkev. Ne? Marko je potem sledil Pavlu in potem apostolu Petru in na podlagi tudi Petrovega poznanjevanja napisal svoj evangelij, ki je res izraža to Božjo moč in Božje delovanje v tem svetu. In se mi zdi, da imamo dobrega zavetnika. Pač ena povezava je tukaj gotovo z Benetkami. Ne? Letos, ko smo imeli 25. obletnico posvetitve te cerkve, smo tudi romali tja z lepo skupino naših romarjev. Se pravi, ta povezava Kopra, Benetka, ampak tudi jaz gledam tudi globlje, da je ta Marko evangelij nam je posebej v letošnjem letu, liturgičnem, ki ga zaključujemo, postal blizu, ker resnično nam predstavi to Božjo moč, Boga, ki rešuje. Ne? In o tem govori tudi ta mozaik, ki nam ga je pa tudi naredil Marko, ne? Sicer pater Marko Ivan Rupnik. Evangelija po Marku. Slava tebe, Gospod. Tedaj pridejo k Jezusu njegova mati in njegovi bratje. Ostali so zunaj in ga dali poklicati. Okoli njega pa je sedela množica, ko so mu rekli: Glej, tvoja mati in tvoji bratje so zunaj in te iščejo. Odgovoril jim je: Kdo je moja mati in kdo so moji bratje? In ozre se po tistih, ki so sedeli okoli njega in pravi: Glejte, moja mati in moji bratje, kdor namreč izpolnjuje Božjo voljo, tam je brat in sestra in mati.
To je Kristusov evangelij. Hvala te, Kristus. V tej stranski kapeli jaz včasih grem pogledati te votivne slike in podobe, ki so ostale, jih je bilo še dosti več, menda, ki so jih ljudje prinesli v zahvalo, ker jih je Marija rešila lahko iz težkih situacij na morju, v življenju, v nesrečah, v bolezni. Morda bi kdo od nas tudi, ali pa lahko vsak od nas, že prinesel kakšno sliko. In prva stvar, ki se mi zdi, ki je pomembna danes, da se tukaj zahvalimo. Zahvalimo. Tudi če nismo, ne vem, kako strašno zdravi in mladi in še ne vemo, kako v kondiciji, če kakšni sklepi škripajo, pa kaj boli, pa koliko tablet ima lahko, kdo ne. Ampak da se zahvalimo Bogu za življenje, za to, kar nam je v življenju že podaril. Tvar, mislim, da se lahko veselimo. Smo prav to mašno prošnje vzeli, ki piše, da bi se vedno veselili zdravja na duši in na telesu. In Božja beseda, ki smo jo slišali, nam da en tak preprost recept za zdravje. Ne samo našega telesa, predvsem tudi naše duše. Ker tako, vemo, da tukaj ne bomo zmeri, ne? Za zmeri, da smo tukaj nekaj časa. In Jezus nas danes vabi k trem stvarem. Prvič, da spridemo blizu njega in da smo njegovi učenci. Tako kot je bila prva Jezusova učenka, njegova mama. Marija se je učila od Jezusa. Čeprav je bila brez greha, čeprav je bila polna milosti, se je učila od njega. Vedem, kako mi je zanimil ta prizor, ki smo ga slišali v evangeliju, kako na en način Marija je solidarna z vsakim človekom. Ne? Ostane zunaj, pred vrati. Ne? Noter so ljudje, ki poslušajo Jezusa v hiši, Marija pa je zunaj s njegovimi sorodniki. Po moje ne zato, ker ona bi poslušala, ampak zato, ker želi, da bi vsi prišli noter k Jezusu in ga poslušali. In gotovo lahko danes mi tudi prosimo, še za koga, od svojih otrok, vnukov, prijateljev, da bi odprl srce Jezusu, da ne bi ostal zunaj. Druga stvar, da bi se naučili poslušati. Smo slišali psalem, poslušaj hči, ki govori o tej kraljevski nevesti, ima k temu odnosu ljubečega poslušanja Boga smo mi povabljeni. Tam bomo našli ozdravljenje. Vse veste, da ko si bil, ko smo bili majhni, ko smo bili bolani, najbolj te ozdravi, če mama skrbi za tebe, ne? Bolj kot vse tablete in vsa zdravila. Če čutiš eno človeško bližino, ki si v bolnici. In ko mi poslušamo Boga, nas bo potolažil. Nam bo dal mir, zaupanje tudi v časih bolezni in tudi starosti. Poslušaj, hči. Kralj se te veseli, torej lečemo tudi v bolezni, živimo v Božji bližini in z Božjo tolažbo. In tretja stvar, to prelepo berilo iz knjige proroka Zaharija, ki nas vabi k veselju. Raduj se,
in bodi vesela, sionska hči kliče. Kaj je razlog našega veselja? Ne bomo zdravi ali bolni na telesu. Naša duša je lahko zdrava in se lahko veseli. Tega, da je Bog blizu. Glej, prihajam in bom živel v tvoji sredi. Praznik Kristusa Kralja, ki bo jutri, nas spominja na Jezusov drugi prihod. Adventni čas nam govori, da Bog vedno prihaja in da želi biti med nami, v naši sredi. Torej, to je razlog našega veselja. On hoče prebivati med nami. On, piše, bo vzel Juda v svojo last. Bog pravi, ti si moja lastnina in bom skrbel za tebe. Vse si moj, vse si moja. Ne bo to razlog našega veselja. Zdaj bi vaše prosili, gospod župnik Tomaš, da nam predstavite cerkev, pa morda mozaik patra Ivana Lutnika. Ja, ta cerkev tukaj stoji že 25 let. Posvečena je bila 9. septembra 1990. Za njo je zelo veliko časa, energije in tudi ljubezni vločil oče Bojan, ki je bil župnik v Kopru. Takrat tudi dobil to parcelo in začel z gradnjo. Potem je tukaj bil gospod Lojze Kržišnik, župnik, ki je dejansko potem tudi povabil patra Marka Ivana Rupnika, da je ta cerkev dobila, bom rekel, ta lep mozaik. Ima pa eno lepo vest tudi s preteklostjo, se pravi, ki čutimo tudi tukaj, da je potrebno, da se povežemo tudi s koreninami. Tukaj smo na hribu svetega Marka in na vrhu tega hriba je nekoč stala cerkvica svetega Marka. To vidimo tudi na starih zemljevidih. In blizu vrha tega hriba tudi eno znamenje, na katerem so tri reliefi, ki so zdaj vdelani v oltar, v ambon in tudi v krstni kamen. Reliefi križanega, potem na ambonu imamo relief
svetega Marka je na krstnem kamnu imamo relief svetega Nazarja, ki je prvi škof v Kopru. Če grem zdaj na zelo na kratko mozaiku svetega Marka, najboljše, da si ga pogledate, pa pridete se v nas obiskati, ampak zelo na kratko predstavim. Dejansko je predstavljena na mozaiku Velika noč, kot jo Marko opiše v svojem evangeliju. Začne se z velikonočnim jagnjetom in z Mojzesom, torej gre za izhod Božjega ljudstva iz Egipta, za Pasho, za veliko noč judovsko, ki dejansko je povezana z Jezusovo veliko nočjo. On je tisti novi Mojzes, lahko rečemo, ki nas je izpeljal iz sužnosti v svobodo, iz smrti v življenje. Zato je ta prizor tudi povezan s krstnim kamnom, ki je tukaj, kjer tudi krščujemo. Potem gre ta pot, lahko rečemo, mozaika naprej, skozi puščavo. No, spustil sem še, tukaj imamo še ognjeni oblačni steber, znamenje Božje navzočnosti, Boga, ki vodi svoje ljudstvo skozi puščavo in 10 zapovedi, modro in rdečo ploščo, ljubezen do Boga in ljubezen do bližnjega. Tako, simbolika barv je tudi dost zgovorna. Rdeča, ki je barva Božje ljubezni, modra barva človeka in zlata, lahko bi rekli, je barva Božje slave, Božje svetosti. Mozaik se nadaljuje v puščavo. Dostkrat je pot v življenje in tudi v naših življenjih pot skozi puščavo, ker je vseeno navzoč Bog. V tej puščavi boste našli take čisto tanke črte, rdeče, modre in tudi zlate. Torej, Bog vedno deluje skupaj s človekom. V tej puščavi je Božje ljudstvo pilo iz skale. Pravi svetopismo, da mi pa pijemo iz skale, ki je Kristus. In tukaj smo pri drugem prizoru našega mozaika, to je Jezus na križu. Križ, ki je podoben drevesu. In dejansko takoj, ko vidimo tega Kristusa na križu, kako nas gleda s tem skrotkim pogledom, razumemo lahko tiste besede, ki jih molimo v enem hvalospevu pri maši, in sicer sovražnik, ki je bil na drevesu v raju premagan, ki je zmagal na drevesu v raju, ne, kača, hudič, je bil na drevesu križa premagan. Kristus je na križu zmagal in tukaj imamo tudi, lahko rečemo, razodetje Božje svetosti, tisto zlato barvo. Bog, ki razodene svoje obličje, ki pokaže, da On je tisti, ki človeka ljubi, tako zelo, da gre zanj na križ do konca, da da vse. Tako se je, nam je Bog razodel nad Jezusovo levo roko, če dobro pogledamo, je tudi platno, ki je pretrgano, skozi to poro sije zlata svetloba, zlata barva, torej platno, ki se je na veliki petek v templju pretrgalo, pomeni, da imamo zdaj dostop do Boga, do njegovega Božjega srca, ki je bilo prebodeno, vidimo tukaj vojaka in dejansko je to eden vrhuncev Markovega evangelija, kjer rimski vojak izpove viro v Jezusa, ko izreče resnično, ta človek je bil Božji sin. Ker skozi cel Marko evangelij se pelje to vprašanje, kdo je ta Jezus? In tukaj dobimo odgovor na križu. Jezus na križu bi moral biti mrtev, ampak nas gleda, torej v Jezusovem križu je že ustajenje. Je razodetje Božje moči. In kdor sprejme ta dar Boga za nas, kot otrok, tukaj na sredini, imamo dva zanimiva elementa. Ne? Imamo ribiško mrežo, ki je simbol Božjega kraljestva in nad njo imamo en tak klin, kot da bi bilo nedokončano, kot da bi se eni otroci igrali. Torej, kdor sprejme Božje kraljestvo kot otrok, potem vstopi lahko v njega. Vstopi v to očetovo ljubezen, ki se nam je razodela na križu. Tukaj pa nas potem mozaik pelje še naprej.
Tretji prizor mozaika nas pelje v skrivnost velike sobote in velike noči. Jezus, ki se stopi v predpekel, vidimo, kako odpre, odvali kamen od groba, vstopi v temo smrti, greha, tam, kjer je človek se skril, kjer je končal zaradi greha, vidimo, kako se Jezus skloni globoko dol. Prime za roko Adama in Evo, dve osebi spodaj, vidimo sta Adam in Eva, in v njima je povzeto celo človeštvo, torej prime za roko vsakega od nas. Ne glede na situacijo, v kateri se nahajamo, ker za Boga ni nobena situacija našega življenja brezupna. Meni je zelo zanimivo, pač, kako Jezus prime te roke, kako Adam in Eva stegneta svoje roke, da jih lahko Jezus zagrabi. Torej to srečanje med odrešenikom in človekom. In druga stvar mi je zanimiva, da je tudi v tej temi vidimo zelo močno navzoča prav spet ta zlata barva. Torej, Božja svetost se razodeva tam, kjer mi vidimo smrt, kjer vidimo, da je konec, tam Bog začenja na novo vse in rešuje. Zanimivo je še to, da prav te roke Adama in Eve in Jezusa gleda sveti Marko. Če pogledamo cel prizor, vidimo, da je Marko pogled, to je Marko je oseba na levi strani, ogrnjen v belo oblačilo, gleda ta prizor in dejansko nam je on v svojem evangeliju zapustil opis Boga, ki rešuje. Ogrnjen v belo oblačilo, ker razlagavci po starem izročilu pravijo, da je bil mladenič v vrtu Getsemani, ki je bil ogrnjen samo v laneno oblačilo in je potem zbežal sveti Marko. Zanimivo je tudi, da srečamo še enega mladeniča na desni strani praznega Jezusovega groba, ki pravi, ni ga tukaj, on je vstal. Torej, sveti Marko je postal evangelist, znanilec, prav res te vesele novice, da Bog rešuje in da je živ. Velika noč se potem dopolni v Binkoštih in tukaj imamo zdaj četrti prizor našega mozaika, ki ga bomo zdaj pogledali. Četrti prizor našega mozaika so v Binkošti. Velika noč se dopolni v Binkoštih. Jaz vem, da dosti časa za veliko noč je bilo, ja, Jezus je vstal, kaj pač mu zdaj? Zdaj pa smrt je premahana, kaj pa zdaj? In prav praznik Binkošti, s katerim se zaključi velikonočni čas, nam pokaže, kako naj mi zdaj živimo, ta vstajenski način življenja. Tukaj imamo v teh igrah kamenčkov in baru prizorjen veter, ki je prišel na Binkošti, ne, simbol te neulovljivosti svetega duha. Potem imamo tukaj ogen, plamene, ta Božji ogen, ta Božja toplina, ki raznema srca, tudi apostolov in vseh, ki se odprejo Božjemu duhu. Na vrhu vidimo 12 zlatih polj, sicer vsako na vrhu različne barve, predstavljajo 12 apostolov in tudi celoto cerkve. Torej, in spet vidimo Božja svetost, ki se zdaj razodeva v ljudeh, v vseh, ki se odprejo svetemu duhu, tako kot se mu je Marija. Glavni lik Marije je glavni lik te stene, lahko rečemo je Marija, človek, ki se je v polnosti odprl Božjemu duhu, Marija, ki je v sebi upodobila Božjo besedo Kristusa in je dejansko zažarela v tisti lepoti, za katero jo je Bog ustvaril. In to je tudi klic za vsakega kristjana. Mozaik se zaključi še z dvema takima lepima podrobnostima. Tukaj ob Mariji vidimo studenček, začne izvirati voda. Beremo pri preroku Ezekielu in v knjihi Razodetja o studencu žive vode. In tudi Jezus je rekel o svetem duhu, da kdor bo viroval v njega, bodo iz njegovega srca začele teči reke žive vode. Torej, sveti duh je tisti, ki prinaša življenje v puščavo, tudi tega našega sodobnega sveta. Tudi tukaj, recimo, lahko rečemo, tukaj Koper, toliko s tako zgodovino, kot jo ima, ne način je bil duhovna puščava.
ampak tukaj ljudje, ki so iskali Boga, so našli eno novo življenje. Druga podrobnost, katero se mozaik zaključi, je jagnje, se pravi tisto jagnje, ki je bilo na začetku zadarovano, zaklano, je zdaj jagnje, ki je zmagalo. Simbol Kristusa, ki hodi z nami in tudi nas vodi na te pašnike resničnega življenja, ki je v Bogu. Bila v podružnici cerkve Marije od zdravja, pa bi vam prosil, gospod župnik, da nam to podružnično cerkev na kratko predstavite. To cerkev so zgradili 1639 v zahvalo za prenehanje kuge, ki je morila po Kopru v letih 1630 in 31. Preprosto v zahvalo Mariji, ker je bil Kopor obvarovan, čeprav je takrat več kot 1900 ljudi pomrlo in jih je tam v Semedeli, ker pač danes stoji cerkvica in žal okrog stvari, ki niso še urejene. Tam je bilo pokopano več kot 1800 ljudi. To je bila cerkvica, ki se je nahajala na obali. Od Semedele do Kopra je vodila cesta, tako da je Semedela postala tudi romarska cerkev. V Tržaški škofiji so praznovali na današnji dan, 21. novembra, Marijo od zdravja. In tja so vsako leto tudi ljudje romali in tudi danes tisti, ki to čutijo, čutijo tudi s to zgodovino tega kraja, pridejo na ta dan k sveti maši. In se res priporočamo Mariji za zdravje na duši in na telesu. Danes so druge kuge. Druge nevarnosti, ne, ko nas lahko zasledujejo. In tukaj se zbirajo tudi dosti teh starejših ljudi, ki živijo tam blizu te cerkve, ki ne morejo predati sem gor na hrib sveti maši tudi vsako nedeljo. Jaz bi še naše gledalce povabil morda, če bodo na obali, na dopusto, da obiščejo to sveto mašo, morda pridejo k sveti maši, pomolijo, ali pa pride tudi na romanje in verjamite, da vam ne bo žal. Naš Bog je bogočen Bog.
Vidite, mladino, gospod Župnik, pravzaprav pastoralo z mladino ste začeli in verjetno vam je mladina zelo blizu, še tudi zdaj. Ja, mladi so zanimivi, se skozi spreminjajo, nikoli niso enaki, iščejo, sodobne generacije so drugačne. Skušam jim biti blizu, kolikor pač zmorem, morajo pa tudi oni iskati. Ne, in glavna stvar, kar se mi zdi, skušam v njih prebujati tega duha iskanja, kaj je v življenju res pomembno in čemu velja posvetiti svoj čas in energijo. Kako odkriti, kaj je tisto, čemu me Bog v življenju kliče. Tu se mi zdi glavna naloga. Lepo. V pismih sem naletel na besedo naših cenih gledalcev. Kaj vam pomeni beseda cerkve je Božja družina? Mislim, da o tem govori že arhitektura te cerkve. Arhitekta Ivan Bergant in Jože Marinko, ki sta jo postavila, sta jo oblikovala kot prostor za družino, oltar v središču. V središču celotne stavbe je tabernakel, na katerem tudi piše z grškimi črkami, on je tukaj. Bog, ki je središče našega življenja in tukaj okrog je vse skupaj razporejeno. In smo povabljeni, da bi tukaj se srečevali kot bratje in sestre. In ta srečanje tukaj posebej lahko rečemo nedeljska sveta maša, nedeljska evharistija, pa res praznujemo lahko, da je živi Jezus tukaj med nami. Nas delajo za Božjo družino. Cep sem že prej rekel, tukaj smo od vseh koncev, vsak svojo zgodovino, ampak ko se približamo Kristusu, takrat postajamo tudi mi bratje in sestre. In to spreminja tudi naše odnose. Če damo v Boga v svojem življenju na prvo mesto, so vse stvari na pravo mesto. Kje jemljete pa moč, gospod Župnik Tomaž, da ste tako blizu ljudem oziroma mladim? Ne vem, če sem jim blizu, to bi morali oni povedati. Sem vesel, da nisem sam, tukaj je dosti sodelavcev, gospod Ciril, duhovni pomočnik, ki že 20 let deluje v tej župniji, dosti ljudi, ki pomagajo. Moč, jaz mislim, da ne samo jaz, ampak tudi čutim ljudje, ki sem prihajajo, najdejo pri tistem, pri katerem je potrebno iskati moč. Ne? To pa mislim, da vemo, kdo je. Morda je prav, da poveste, kdaj imate svete maše. Morda tudi gledalcem sem pozabil povedati, v katerem delu Kopra ta oddaja pod poti teče. Tukaj smo na hribu svetega Marka, na cesti proti bolnici. Pod nami gre tunel. Svete maše imamo pa ob nedeljah, ob 9:30, 9:30 in ob 11:00. Drugače pa lahko obiščete tudi našo spletno stran. Poiščete župnija Koper sveti Marko, kjer so tudi vsi razporedi in vse svete maše objavljene. Vedno smo veseli, dostikrat imamo tukaj avtobuse romarjev,
včasih tukaj obhajajo tudi svetomašo in si vzamejo en trenutek postanka na svoji poti tukaj za molitev. Tako da ste vedno dobrodošli. Hvala, to je tudi zelo lepo, tudi lepa narava, tudi celo daleč se vidi, ne? Ja, današnji dan je bolj tako megljen. Drugače pa, če boste prišli samo v lepem vremenu, boste videli ne samo morje, ampak tudi hribe, Triglav in še kaj drugega. Lepo. Kaj bi pa položili na koncu našim gledalcem na srce ob koncu te zanimivega oddaje? Bom se naslovnil na morda tukaj, kar smo ob mozaiku, kar sem spregovoril ob mozaiku. Mislim, da nekdo je rekel, da postajamo to, kar gledamo, ne, vi zdaj gledate oddajo. Dajmo gledati Kristusa, dajmo gledati Marijo, svetnike in takrat bo Bog tudi v nas delal tista svoja velika dela, ki verjamem, da jih želi delati tudi v tem našem času. Gospod župnik Tomaš, vesel sem, da sem vas gostil. Zahvaljujem se vam za sprejem, misli, besede, ki ste jih podelili z našimi cenimi gledalci. V življenju želim vam in županom obilje Božjega blagoslova, vse dobro. In če dobri Bog da, se vidimo v večnosti in verjamem, da bomo v duhu molitve tudi povezani. Hvala lepa. Dragi prijatelji, poslovili se bomo z obale za tistim morda že pozabljenim krščanskim pozdravom, hvaljen Jezus in Marija. V naslednji oddaji bomo v škofiji Murska Sobota, do takrat ste pa lepo vabljeni in z Bogom.